Jaz sem na radiju študent, začel delati v uredniku leta 82, delal sem en let. Pred tem sem enih par tekstov napisal. Takrat je bila pravzaprav ekipa Rastka Močnika. Skratka, to je bil Tukojni Saks, isto Saksida, pa takrat Erwin Hladnik, pa recimo Andrej Drapaj. Potem, predvsem, da sem nekako spadal študent v ta krog, sem pol oziroma na svoje aktivnosti, sem se še jaz vključil v to in sem počel eno leto urejal, pisal tudi kakšne tekste in študent je bil v tistem času za me fenomenalna institucija, enoč ni poznal urednikov v funkciji korektorja. In se pravi, ko sem napisal tekst, je tvoj tekst bi objavljen. A je to le šlo? Sam mislim, da bo, ker ne vleči spet. Ne vleči spet. Se pravi, ti si bil, si imel možnost, da delaš v laboratoriju. V laboratoriju, ki ti je dajal, bi rekel, čas, prostor za tekste. Jaz sem prvič predstavljal, ne vem, recimo iz ene tiskovne konference, mi je nihče učil, kako predstavljal. Jaz sem pač prišel, lahkotno povedal svoje vtise, dal podarke, ne vem, nečemu, kar je mogoče danes nesmiselno, ampak imel si, pravzaprav, iskal si me. Iskal si me in videl si, kakšne možnosti ti da sam medij in si dobil šanso samo učenja. Samo učenja, ne da padeš skozi eno šolo, doktrino, da imaš nad sabo enega urednika, ki pravi, tko in tko se piše, tko in to je dobro, ampak si bil vržen, recimo, morje, kjer si izbiral stil, v katerem moš plavati. In v tem smislu je bil študent genialen in ta njegova veliko sposobnost, ali pa njegov čist sistemski položaj, ne, v katerem katerega je značilnost to, da ljudje ne morajo delati karjerne, radi ne rešijo, ker kdor hoče denar, mora kam drugama, kdor hoče dodatno slavo, mora spet drugama. To, da se z radija študenta odhaja, je njegova največja moč. In vedno je bilo usodno, v vsaki zgodini se je pojavil vedno enih par, rečemo, oldtimerjev, ki so ustrajali in ustrajali in v resnici s tem so bili mali oblastniki in dušili, bi rekel, prihod novih. Da je, bi rekel, vsako novo ime, tudi če je objektivno, bi rekel, po nekih izkušnjah slabše od starega, je to smisel, ideja in moč je rešena. Kaj ste se pa z Močnikom razumela? Kot čisto? Pa kako funkcija imel takrat Močnik? Ne, Močnik je imel takrat, on je bil, ne reč, najboljši profesor. On je imel, bi rekel, predavanja v tistih letih, ki so bila polne dvorane in, bi rekel, študentov vse posod. Ne sem sociologije, ampak iz drugih faksov so hodili. Bilo je ono izjemno sproščeno vzdušje, on je kredil med predavanjem. O, to še vedno. To še vedno. No, ampak tudi fino, no. Ampak hočem reči, tudi publika, ne, to ni bilo. Obenem, pač, on je utelešal tisto, kako bi rekel, čustva, ljubezen do vedenja, do strastno, ne, to je strast misel. Ne. In v bistvu s tem svojim prijemom nas je celo serijo okužil. Bodi si kot študentem, potem ko smo začeli pisati za probleme, tribuno delati na Jerešu in na nek način smo potem družno tudi s pomočjo recimo teh konceptov, ki je takrat nudila, rečemo, teoretska psihoanaliza, predvsem lakanovska, pisala. Ne vedeti je treba, da bo to, če človek danes gleda, eno neverjetno obdobje, rečemo, samo inhibicije, se pravi samo cenzure. To je cenzura, ko ti niti ne veš, da je cenzura. Recimo, če se jaz tako spomnim, v tistih letih nikomu ni padel na misel, da bi pisal v tem smislu, da je, ne vem, da bi rabeš več strankarski režim, da je komunizem resni diktatura, ampak vse, kar si počel, si pravzaprav za izbranimi besedami širil polje kritike. Eno polje kritike je to, da si kakšnega politika po imenu kdaj imenoval in vsaj blago degradirano ali pa kritizirano. In to je bil korak, recimo sploh iz anonimnega je kar na direktno zemljo. Rekel, ali šlo je za take male poteze, male korake, striktno v smislu detabilizacije. Detabilizacije vrednost partijskega režima, tako da se vrednost. Je pa gosti, da to ničel, nes ni bil takrat antikomunist, da bi
videl kot svoje poslanstvo, bi rekel, uniči to in, bi rekel, prikot, recimo, zakonjaške demokracije. Če se pa malo zadržal, mislim, v bistvu bi napeljal tudi to na knjigo, pa bi rekel, kako danes dojemaš močnika, ki je vse nastavil, bi rekel, za protestno leviča, tudi po samosvojitvi Slovenije, kako vidiš njegovo pozicijo danes, oziroma v čem se ne strinja z njim? Glej, midva sva kolega. Sva ostala kolega in nekaj, kar se mi zdi, da nam je uspel izjemnega, da spoštujeva svojo različnost. V nekih pogledih sva diametralno drugačna, ampak mogoče ta skupna pripadnost, rečemo, veselju do slovenskega razmišljanja, nama omogoča, rečemo, tovarištvo še vedno naprej. Skratka, on ima marsiček druge poglede, mene veselijo, da obstajajo, ker so, bi rekel, zelo avtonomni in po svoje družbeno izjemno dragoceni, tudi če jih sam ne spremljam. Ti si recimo veliko krat v knjigi vprašal, mislim veliko krat zaznal sem, da si vprašal številne, da svoje sogovornike, ne, zakaj ste toliko časa čakali, ne, da ste to in to objavili, oziroma zakaj ga niste napisali 20 let prej, ne. Da se pa Bernard Nežmah začel recimo tako, mislim, nekako prodorno ukvarjati s kritiko samega komunizma, ne, o čemer nekako tudi ta knjiga govori skozi intervjuje. Jaz sem, recimo, leta 87 sem bil glavni urednik Mladine, sem rekel, tedensko bil bitke z tedanjim vodstvom ZSMS-ja, sedanje LDS, ki je bil naš nekakšen patron, in veliko članov partije, ki so bili v nekih nadzornih svetih oziroma javnih državstvih. In recimo, kaj s tem, en tak primer, ko so nam zapremljali Mladino leta 87, zaradi rekel, stvari, ki so danes banalne. Ne, recimo, imigrantski profesor Cilil Žebot je poslal pismo, v katerem je napisal, da je drugo svetovno vojno na Slovenskem je bila bratomorna vojna, ki so jo začeli partizani komunisti. In to so nam se zaplenali. In moja bitka da je takrat ta, da sem poskušal čim več veliko vseh teh pogledov, izjav, že doseči, da bi jih lahko objavil. In konc koncev smo tudi objavljali takrat Češlja, ne, ki je bil na črni listi. Se pravi, moj pogled v tistem času ni bil taka bitka proti 87, bitka proti režimu kot takem, ampak bitka za svobodo izražanja. Svobodo izražanja tudi kritikov. Je bilo pa ne, nekaj kompromisov. Ne. Recimo, ko so nam v tej zgodbi že botoma, ne, je bilo čisto ena zanimiva pravni detalj. Se pravi, javni tožilci zahteval prepoved veliko desetih besed v tekstu. Sodnik to potrdi, na kar se mi pritožimo, javni tožilec tudi sodeluje. In zdaj bilo to vprašanje, ne, kaj bo odločil sodnište na višji instanci. Name so takrat pritiskali predvsem partija, pa tudi vrh ZSMS, da izločimo celo Žebotovo pismo. Da si ravno je bilo samo, kot rečeno, nekaj besed spornih. In šlo je to, tudi rekel, za celo dnevne, nočne prepričevanja, ne, in pa sem jaz sam pa sebi tudi to odkole. Pravo je na naši strani, ne, lahko ga objavimo, kar ne vem. Ampak, zdaj vprašanje, je ta država pravna, ne, in sem sklepal seveda, da je moč tedanjega še Mačka in Pepce Kardel in Šentjurčeve, ne, stare partijske partizanske nomenklature, tako močna, da bojo pravo mirne duše povozil in sem se odločil, da ne bom objavil pol tega pisma, ker sem rekel, zdaj tega močem. Ali ga objavim pa na še enkrat zaplenil in s tem smo že cel mesec nasnina na trgu, ali popustim za korak in ima možnost za protinapad naslednjič. Naslednjič lahko napademo, kako nas cenzurirajo. In kaj se je zgodilo? Dan potem, ko sem se odločil in smo to objavili, je više sodišče recimo razširali sodbo in je prepovedali cel članek. Prepovedali je nekaj, kar to žel sploh ni zahteval. Skratka, popolna eklatantna zloraba zakonodaje. In pol, ampak še tistega istega leta s pomočjo tudi Matevža Krivica smo naredili en protinapad in je Vrhovno sodišče potem razveljavilo to sodbo. Hočem reči, jaz sem v tej drugi polovici 80-ih svoj najmočnejši možni uredniški način, tudi tekstualni, pač deloval k širjenju svobode besede.